Pravzaprav je vse, kar obstaja, mandala. Razlagata Gabriela Železnik in Vanda Omejc, popotnici, raziskovalki in ustvarjalki. Vsaka mandala ima svoje sporočilo, svojo skrivnost in svojo modrost. Znameniti švicarski psiholog Carl Gustav Jung je mandalo opisal kot psihokozmogram oziroma risbo našega duševnega vesolja. Po njegovem mnenju mandale utrjujejo notranje bitje, saj vzpostavljajo ravnovesje in mir. Zato so mandale vedno znova povabilo, da se z njimi podamo na pot raziskovanja sebe in stvarstva. Gospa Gabriela, z Vando sta se spoznali z umetnostjo in skrivnostjo mandal v Indiji na vajinih popotovanjih in zgodilo se je, da so mandale postale vajno duhovno popotovanje. Ja, res je tako. Na najnih potovanjih je resnično prišlo do razgovorov, kaj so pravzaprav mandale in kako jih prikazati ljudem v neki luči razumevanja in sproščanja. In tako sva se dogovorili, da bo v ta nevidni svet, ki je v nas, prinesla na list papirja in ga potem tudi z barvami ovrednotile in prikazale svetu. In tako se je tudi zgodilo leta 1998 na najnem skupnem potovanju in mandale so se začele širiti. Seveda pa mandala ni vsak krog mandala, ne? Želela bi poudariti, da vse tisto, kar je nevidno, kar mi ne vidimo z našimi prostimi očmi, tisto je prenešeno k nam. In vsaka mandala ima center poudarjen. Ta center, ki je poudarjen, je v bistvu naša brezpogojna ljubezen, tisto, ki vodi svet, ki vodi našo evolucijo, naš razvoj. In to je tisto, kar sva želeli s prijateljico prenesti. Mandala izhaja iz sanskrta in pomeni krog okrogov, krožen. Sam krog je pa simbol popolnosti, enosti in celovitosti. Tudi pri nas poznamo mandale, samo poimenujemo jih drugače. Kajti mandale so prisotne v vseh religijah, v vseh kulturah in v vseh civilizacijah. In od nekdaj so služile kot simbol in pomoč pri koncentraciji, meditaciji, osebno zrelostnem procesu, pri dvigu zavesti, zaščiti in zdravljenju. Sama mandala nam prikaže, v bistvu ona je svet v malem, prikazuje simbolično nevidne energije, ki jih mi na prvi pogled ne vidimo, s poglobljenim pogledom jih pa vidimo. Ker če pogledamo mandalo, je sestavljena iz različnih znakov, likov, simbolov, figur in imajo več dimenzij. Center mandale je poudarjen, kjer je sedež absoluta, brezpogojne ljubezni, pravira oziroma absolutne zavesti. In center je označen s točko. Točka, ki je pa nujno potrebna, če se želi neka sila razodeti in izstopiti iz brezdimenzionalnosti. To pomeni, točka je izhodiščna, ki povezuje nevidni svet in naš vidni. Kajti, če pogledamo mandalo, na prvi pogled vidimo fizično obliko v obliki kroga. Poglobljen pogled, to je pa preko koncentracije in meditacije, pa vidimo ta svet nevidnih energij, ki jih na prvi pogled ne moremo tako enostavno razbrati. Lahko bi rekli, da mandala na nek način deluje navzven in navznoter. Nekateri rečejo mandali tudi zdravilni krog. Ja, lahko je tudi rečemo zdravilni krog, kajti zdrav duh v zdravem telesu. Mandale so zgrajene tako, da nam uravnotežajo levo in desno polovico možgan. Ko sta obe dve polovici uravnotežene, mi postanemo celota in s tem si dvigujemo zavest. Kajti zavest je substanca vesolja. Zavest je v vseh stvareh, vseh predmetih, v vsem.
In zavest je konstantna in se giblje in je nesmrtna. Zavest je dar, ki je dan človeku in je fundamentalni aspekt v naravi. Od naše zavesti odvisno, od naše širine in globine, kako se mi odreagiramo na svet, kako mi beremo, kako mi stvari razumemo. In zato je tudi mandala v tem pogledu nam lahko izredno pomaga. Kajti s tem, ko se mi povezujemo z čisto absolutno zavestjo, ki je tudi v nas, in s čisto absolutno zavestjo, ki je vse okoli nas, mi dvigujemo svoje vibracije, kajti prava evolucija je evolucija zavesti. In mi vsi, ne glede na to, kje smo v tem trenutku, kam gremo, kdo smo, potujemo v isto smer, proti evoluciji in proti dvigu zavesti. Kdaj se izlušči sporočilo mandale? Preden jo začnete delati, v procesu samem ali kasneje? Način dela je nekako tako. Najprej nastane skica, ki je seveda duhovna slika. Nato se nariše mandalo, narisana je na steklo, ročno, s čopičem in napikana z barvami za steklo. Ko je mandala končana, gre seveda v ukvirjanje in potem se skupaj s Gabrielo usedeva in napiševa sporočilo. Samo sporočilo pa je univerzalno, nagovarja opazovalca in razlaga pomen mandale. Na kakšen način pa si vi želite, da bi mandale delovale na nas, ki jih opazujemo, gledamo in iščemo v njih tudi svoj mir in sporočila? Moja želja in tudi moj cilj je, da vsi, prav vsi, najdejo ponovno pot do notranje harmonije, do tiste čudovite notranje luči, ker mi tudi to smo, da ljudje ugotovijo, da mir v srcu je ena največjih dobrin, da mi to lahko najdemo, da preko njih ugotovimo, kdo smo, zakaj smo tu in kakšna je naša naloga. Kajti poti so različne, cilj je isti. Raj je v srcu. Raj je luč, ki žari v meni. Je luč ljubezni in miru. Zato, kakor v srcu, tako na nebu in na zemlji. Ljudje se različno odzivajo, vse je odvisno od njihove stopnje zavesti. Vendar, ko se posameznik poglobi v mandalo s pomočjo koncentracije, ko se zagleda v center mandale in ko postopno preide v meditacijo, ker se njegove misli in čustva sprostijo, preidejo v kontemplacijo in postopno preidejo v stik s samim sabo. In to v večini primerov uspe kar vsakemu, če se le malce poglobi. To pomeni, da jim mandale resnično prinesijo nek razvoj, rast in poglobitev samega sebe, predvsem pa tisto, kar je najbolj pomembno, notranji mir dobijo. In to je tudi naša največja želja. Vi radi poudarite, da je mandala tudi ljubezen. Da, ker ljubezen je tista, ki prinaša sočutje, razumevanje, podpornost, to, kar mi potrebujemo, posebno slovenski narod. Bodimo drugi drugemu steber in podpora. In to tudi mandale so, ker so v nas, samo prebudimo jih in prenesimo drugi osebi. In tako bomo skupnimi močmi zmogli in šli v lepši jutrišnji dan. In o tem, kako zdravilne in kakšne lepe energije širijo mandale, ste se prepričali tudi z energijskimi slikami mandal. Kaj nam energijske slike mandal povejo o mandalah samih? Ja, resnično mi smo naše mandale slikali z aura kamero, to je nasena kamera, 3000 se imenuje,
In želeli smo pokazati ljudem, kakšno elektromagnetno polje širijo na nas in na posameznika in na ves živi in neživi svet okrog nas. In ko smo slikali naše mandale, se je pokazalo, da imajo zelo lepo harmonično auro, ker znanstveniki elektromagnetno polje imenujejo aura. In prvi znanstvenik, ki je slikal auro, je bil Nikola Tesla leta 1891. Potem, kasneje, v letih 1975, so to kamero izpopolnili, ker prej je bila črno-bela, danes je barvna, in se iz te polaroidne slike vidi, da imajo naše mandale zelo harmonično obliko in da imajo resnično duhovne frekvence, najvišje oblike nivoja barv. To pomeni magenta, bela, svetlo-modra, to so čiste duhovne energije. Gospa Gabriela, poslavljamo se od starega leta, počasi nam polzi iz rok, na pot nam prihaja novo leto. Kakšne so vaše novoletne želje za vas in za vse nas, ki živimo z vami, za vse Slovence? Predvsem mir in vse dobro želim vsem. Veliko povezanost, podpornost in zaupajte v jutrišnji dan. Ker ko je tema, kmalu za njo sledi svetloba.